365. Majda Homar. Rekli so, da bo, da imaš prijatelje, da so otroci že odrasli, da imaš hišo, da imaš službo, da čas celi rane. V dolini so usni, motiva za vožnjo z motorjem, analiziranja dogodkov neskončnost, norega plesa latino ritmov, čakanja na SMS sporočila, krohotanja novemu vicu, odklopa od norega sveta. Niso vedeli, da bolečina ostane, prijatelji gredo mimo. 365 je danes. Niso vedeli.